Sedaj smo položili zemljo na naše vejce. Sedaj prosim, če prinesete listje. Listje je iz gozda. Gomolje lahko delno že zdaj razdelimo. Tukaj je aranžma v podobni obliki. Lunica je prekrita z mahom, naravnih materialov imamo veliko. Ciril, prosim, da prineseš ta hlod, ker tukaj sem. Super. Sedaj ga bomo samo... Kam ga pa položim? Samo sporedno ga položi. Tako nekako. Sedaj pa prosim, da kar zmeriš, kako visoka naj bo gredica. Če stopiš na notranjo stran, prosim. In se nekako probaš dotakniti središča osi, tako da bo gredica iz obeh strani dostopna. Tu nekje. Gredico delamo 80 do 120 cm visoko, pač odvisno kako veliki smo. Gre namreč za to, da se pri delu ne sklanjamo. Zakaj ste najprej položili hlod? Gre za to, da se v permakulturni gredici ustvari mikrohabitat. V okviru naravnih danosti poskusimo narediti habitat, ki bo deloval na daljši rok sam zase. V začetku imamo z takšnimi gredicami več dela, ko pa se po dveh, treh letih spostavi mikroklima, pa praktično nimamo nič dela. Ampak kakšna je vloga tega hloda, ki ste ga postavili, oziroma več hlodov ste postavili na dno? Ta hlod bo zadrževal na eni strani vlago, tudi v sušnem obdobju, tako da ne bo potrebno zalivanje. Zadrževal bo tudi te vejce, ki jih sedaj režemo, in bo zaokroževal eno takšno celo obliko te gredice, ki bo postala, kot smo že rekli, mikrohabitat. Z tem smo naredili tudi obliko gredice. Kot veste, poznamo v permakulturi več oblik gredic. Ta bo recimo v obliki ključavnice, kajti na takšen način najbolj izkoristimo dane možnosti. Hlod smo položili, sedaj bomo dodali malo debelejše drva. Zelo fino je, če damo na prvo plast takšna preperela drva, kajti tam notri se potem zadržuje ta vlaga in potem rastline lahko tudi poleti, ko ni toliko dežja, iz tega črpajo ven vlago in so dlje časa pri življenju. Dvignjene grede so lahko različnih oblik. Lahko jih postavimo okrog dreves in debla uporabimo za oporo stročnicam in plezalkam. Lahko so v obliki spirale ali gomile. Prednost dvignjenih gred je kasneje lažja obdelava, hkrati pa z nanosom zemlje pridobimo v primerjavi stalno gredo za vsaj polovico večjo obdelovalno površino. Pri oblikovanju dvignjene grede je Irena s fanči Cirilom in Stankom najprej skopala okrog 30 cm globok jarek. Van so ob robovih položili hlode, mednje pa preperile debelejše veje. Zdaj režejo veje brajt, ki so jih shranili pri rezi trte. Vejce naj bodo dolge od 15 do 20 cm. Pri tem lahko uporabite veje skoraj vseh drevesnih vrst. Pomembno je, da ni vrbe, kajti vrba vedno znova raste in poganja in več kot je vlage bolj raste, pa da ni kostanja, ki ima tanino veliko, to vemo, pa tudi nikdar ne prepari v takšnem habitatu, pa recimo hrasta. Hrast ni primeren za takšno področje. Pri načrtovanju te gredice je zelo pomembno, kam umestimo te gredice. Najprej pogledamo strani neba, odkot prihaja sonce, kje najpogosteje piha veter in nekako hočemo ustvariti najbolj primerne pogoje, da naša gredica lepo uspeva. Prosim, če pogledate, da imamo lepo poravnane vejce, zaradi tega, da ko pride potem kakšen večji naliv, da potem ne bi te gredice potegnil za sabo. Ko smo to poravnali, vzamemo travno rušo in potem, tako kot je travna ruša, obrnemo na nasprotno stran in obložimo naše gredice. Sedaj bomo dali okrog 15 do 20 cm travne ruše, na to pa bomo dali listje iz gozda. Vsaka plast na tej gredi ima svojo vlogo. Kaj je vloga v bistvu te travne ruše in zemlje? Travna ruša zadržuje vlago in daje trdnost gredici. Zato je pomembno, da imamo travno rušo predvsem ob robovih,
Koliko nimamo potem travne ruše, lahko nasujemo zemljo. In na takšen način preprečimo zdrs zemlje po dolžini, potem v primeru kakšnih večjih nalivov. To bomo sedaj pokrili z zemljo, tako da se vse vejce pokrijejo. Sedaj smo položili zemljo na naše vejce. Sedaj prosim, če prinesete listje. Listje je iz gozda. Sedaj bomo 10 do 15 cm položili listje na našo gredico. To bomo naredili zaradi tega, da bomo spodbudili te mikroprocese, kajti v gozdu se vedno že nekaj dogaja, že imamo živo snov in tako bojo te naše vejice, ki so spodaj na podlagi, bojo že začele kar prej delovati in bojo prej delovale na področju te mikroklime. Star zelah damo stran, ni pa nič narobe, ki so tudi notri. Tu ni potrebno posebej izbirati, kakšne vrste listje je. Tudi če kakšen hrast ali kostan, to vse lepo prepri, tako da naredimo takšno lepo podlago. Tamle prosim. Potem pa nastopi naslednja faza. S travno rušo in zemljo utrdimo strukturo dvignjene grede. Listje iz gozda bo kmalu zgnilo in tako gredo obogatilo shranili. Na to plast listja bomo dodali eno plast humusa, na to pa bomo posuli še z zemljo. Tako da se začne detaljni proces oziroma zaključni proces tele naše gredice, zaključna faza naše gredice, ki bo omogočila trdno konstrukcijo in bo čez zimo delovala na takšen način, da bomo spomladi lahko imeli že pripravljeni samo za saditev in setev naših povrtnin. Kje ste dobili to humusno zemljo? Ste jo nabrali tudi v gozdu ali kje drugje? Humus pridelujemo doma in sicer po permakulturi na način, da imamo tri kupe komposta. Na prvo leto delamo prvi, vse kar zraste na parceli dajemo na en kup. Zelo pomembno je, če delamo na takšen način humus, da vmes damo tudi vejce, zaradi tega, da nam humus ne splesni. To je zelo pomembno, to je po permakulturi tudi način, da se naučimo pravilnega delovanja. Tako da v drugem letu potem dajemo vse ostanke in kar nastane na parceli na drugi kup in tretje leto na tretji kup. In vedno imamo vsako leto eno ali dve leti star humus, ki ga lahko uporabljamo. Pomembno pa je tudi povedati, da ukolikor imamo kalifornijske deževnike, se lahko predela zelo kvaliteten humus že kar v enem letu. Tako da, ko smo dali 5 do 7, 8 cm humusa, lahko damo že potem zemljo in ta postopek bomo sedaj naredili. Preden bodo dvignjeno gredo pokrili slamo, jo bodo poškropili še z biodinamičnim pripravkom za spodbuditev življenja v tleh. Ni narobe, če uporabimo vedenja obeh načinov vrtnarjenja in pridelovanja hrane. To je pripravek kravjeg pomaritun. In ta pripravek se naredi tako, da se ga zmeša v vodi. Pripravek se meša 20 minut. To je pripravek, ki ga naredimo tako, da vzamemo kravji gnoj, to se pravi same kravjeke, ne, brez listja in slame. Dodamo bazaltni pesek, čist drobno fino med in pa jajčne luščine. In to eno uro mešamo z matikami, temu reče, da to homogeniziramo oziroma dinamiziramo. Ne. Po eni uri to vložimo v lesen sod, ki je do polovice zakopan v zemljo. Polovico mase damo v sod, na to dodamo biodinamične pripravke za kompost, na to dodamo še ostalo polovico in še enkrat prepariramo. Na to z lesenim pokrovom pokrijemo in pustimo mesec do dva, da ta pripravek zori. Ko dobi tako strukturo, tako kot gozdna zemlja, ne, takrat je v bistvu ta pripravek zrel in se ga lahko uporablja, da se naredi takle pripravek za škropljenje tal. Za pripravo tega biodinamičnega pripravka so v 20 litrov vode vsuli 12 gramov kravjeka po maritun. Dinamizirali so ga 20 minut, nato z njim poškropili humus. Se
sedaj bomo pokrili vse skupaj s slamo. Slama zadržuje vlago in ustvarja pogoje, da se lahko ta naš kompostni kup, ki je sedaj nastal kot gredica, začne z svojim delovanjem in smo mu naredili zaščito in ustvarili mikroklimo v tem celotnem kupu, ki smo ga sedaj naredili. Del grede ste pokrili tudi s kartonom, namočili ste ta karton. Nekateri permakulturniki to delajo zaradi tega, da razplevelijo to gredico. Če imamo mi različne materiale in potem ti materiali kaj odganjajo, še niste čisto predelani, se kdaj zgodi, da čez slamo pride tudi kakšna zel. To pa nikakor ne želimo, zato se da v jesenskem času karton na gredico in takrat potem nekje do aprila, maja ta karton počasi razpada. Seveda ne sme biti potiskan, to je potrebno paziti, da ni barv zraven, drugače pa tako celuloza, tako da ni problema. Tako da pomladi samo naredimo luknjico tam, kamer želimo posaditi sadiko in gredica deluje. Po pokritju slamo gredo še zalijete. Ja, potrebno je še zaliti z vodo, zaradi tega, da slamo ne odfrči. Slamo potem, ko je mokra, se skupaj sprime in tako nimamo nobenega dela več, lepo čez zimo deluje in spomladi je pripravljena za sajenje. Greda je na sončnem mestu, kjer bodo vrtnine pred vetrom in odnašanjem zemlje zaščitene z brajdami. Takšna postavitev se ujema z načeli permakulture, kjer predlagajo, da grede zaščitite z delno ogrado. Na rob posadite topinambur ali bambus. Za pripravo 80 cm visoke dvignjene grede v obliki ključavnice boste potrebovali sončen jesenski dan. Prej bo treba zbirati in shranjevati materiale, ki jih potrebujete pri izdelavi takšne grede. V naslednjih letih z gredo ne boste imeli veliko dela. Le kakšno plast humusa in slame, lahko tudi tanek sloj pokošene trave, bo treba dodati. Vrtnine na dvignjeni gredi pa bodo imele dovolj prostora in vlage za uspešno rast in dober pridelek. Rod dali, rastlin, ki izvirajo iz Mehike, šteje več kot 30 vrst zelnatih trajnic, ki pa pri nas v hladnejših predelih ne prezimijo na prostem. Enojen, popolnjen ali polnjen cvet dali je cvetni košek, sestavljen iz obodnih jezičastih in sredinskih cevastih cvetov. Ti propadejo ob prvi zmrzali, takrat že lahko porežemo stebla, gomolje pa pustimo v zemlji še kakšen teden ali dva in jih nato izkopljemo. Jesenska zmrzal pa je ravno tako prizadela tudi dalje, kot vidimo, zgornji del rastline odmre, pomrzne, s tem ta del rastline tudi odstranimo, ker vemo, da gomolje te rastline ne prezimijo zunaj. Jih previdno izkopljamo, zato je najboljše uporabiti vile, da ne poškodujemo gomoljev. Izruvane gomolje očistimo, kar pomeni odstranimo zemljo, zgornji del pecljo. Kolikor nimamo časa oziroma tudi prostora, ki bi usušili te gomolje, gomolje lahko delno že zdaj razdelimo. Poškodovana mesta v tem primeru, ker se je gomolj prelomil, posujemo zapnom. Enako pa posujemo zapnom kar tudi ostale dele gomolja. Apno je sredstvo, s katerim premagujemo na travah mah, v tem primeru oziroma rastline ščiti pred škodljivci in pa gnitjem. Tako obsute gomolje z apnom damo v zaboj, katerega predhodno psujemo žagovino, ki je dobro, da je posušena. S tem bo
pomagala gomoljem pri odvečni vlagi in s tem tudi hkrati tudi termično zaščitila te gomolje pred zmrzaljo, kolikor jih pač shranjujemo v malo hladnejših kleteh. Vse skupaj še zavijemo v kovertan, tako da so pred morebitnimi nizkimi temperaturami ti gomolje res dobro zaščiteni. Na enak način tudi s kopreno in pa seveda žagovino in apnom lahko shranjujemo preostale gomoljnice, ki niso prezimno trdne, torej v tem primeru tudi čebulnice gladiol, ravno tako tudi kale in vse ostalo. Uredništvo oddaje Na vrtu tudi letos izbira najlepšega vrtnega palčka. Fotografijo in kratek opis vrtnega čuvaja, ki ste ga kupili, prejeli za darilo ali sami naredili, pošljite do 5. novembra na elektronski ali stalni naslov oddaje. Prejeti kandidati bodo objavljeni v oddaji Na vrtu v soboto 10. novembra. Nato boste zanje lahko glasovali. 5 najizvirnejših in najzanimivejših vrtnih možicljev prejme nagradni bon vrtnarstva Kurbus iz kraja Mele pri Gornji Radgoni in priročnik Naredimo, uredimo. S priročnikom bodo nagrajeni tudi 3 glasovalci. Trajni nagrobni aranžmaji so narejeni iz različnih plodov. Običajno imamo cvetličarji iz uvoza različne plodove, iz eksotičnih krajev. Tukaj imamo primer agave, lofe in večjih plodov. Lahko jih pa potem tudi dodamo plodove, ki jih naberemo kar pri nas v gozdu, malo za popestritev. Ti aranžmaji ostanejo in so trajni. Jaz še nisem pripravila aranžma do konca, zaradi tega, ker je najboljše, če se še pospreja z sprejem za suho cvetje in seveda suhe plodove. S tem ojačamo povrhnico, odstranimo morebitni prah. In mečken bolj so odporni ti plodovi na vremenske nevšečnosti, kot je na primer dež. Seveda pa, okolikor imamo zelenje, ki je tudi malo bolj umazano, za sprejem za zelenje, posprejamo. Impregnacija tega aranžmaja je zelo pomembna, zaradi tega, ker imamo ta aranžma na grobu in je jesen čas, ko je kar nekaj dežja. Aranžma iz suhega cvetja je narejen na polkrožno stiroporasto podlago, na katero so silikonskim lepilom prilepili posušene dele dresnikovih cevastih vej. Podlago različnih oblik lahko naredite tudi sami, pri tem uporabite žičnato mrežo, na njo pa z obeh strani pritrdite kose mahu. Na sredino postavite še ogrodje za cvetličarsko gobo in jo dobro utrdite. Tukaj je aranžma v podobni obliki. Lunica je prekrita z mahom, naravnih materialov imamo veliko. Mah smo ravno tako pritrdili za žico, namreč na stiropor težko lepimo s silikonom, ker je topel. Tako da žico odrežemo, naredimo tako priponko in enostavno zabodemo v stiropor. To ponavljamo toliko časa, da je mah resnično trdno pritrjen. Zdaj tukaj imam en primer tako imenovanega suho svežega aranžmaja, ki je sedaj zelo dobrodošel. Ko naredimo podlago in dodamo različne plodove, tukaj imamo tak lepi komplementarni kontrast rdečo-zelena barva, lahko dodamo še sveže cvetje. Za tukaj imam pripravljeno rdeče nageljne, ki jih je potrebno prej ožičiti. Ožičimo jih prav zaradi vremenskih neprilik, kajti ožičeno cvetje nekoliko dalj časa drži. Ožičimo tako, da prebodemo spodnjo čašo, zavijemo z žico in ponovno ovijemo z daljšim koncem žice ob steblu. Pri tem pazimo, ker so nageljni običajno krhki, da stebla ne polomimo. Potem, ko zabadamo cvetje v samo gobo, cvetličarsko gobo, moramo paziti, da spodrežemo po strani z ostrim nožem, namreč samo po strani odrezano steblo se nam ne bo obračalo v sami gobi.
Tudi nagel ima eno tako posebno značilnost. Ko ga režemo, ga moramo odrezati med kolencem, zaradi tega, da tudi pije vodo. Sedaj bomo dokončali ta aranžma. Kot vidite, bom zapolnila prostore, ki so prazni. Rahlo odpremo cvetove. Mogoče tukaj še ena taka zanimiva informacija. Imamo ogromno ponudb v cvetličarnah, veliko je eksotičnega cvetja, vendar ne pozabite. Eksotično cvetje je dokaj občutljivo na nizke temperature in lahko kaj hitro potemni. Ta aranžma je kombinacija suhih materialov, ki smo mu dodali sveže cvetje. Ko cvetje odmre, osnova ostane. Dodamo lahko drugo cvetje. Linije so popestrene s korenino, nabrano v gozdu. Tudi pri aranžmajih z le nekaj svežega cvetja ali zimzelenih vejic je gobo treba namočiti. Sedaj bomo naredili še en svež aranžma. Pripravila sem v bistvu domače zelenje, če tako rečem, lovorikovc in pušpan. Vidimo, da je nekoliko umazan. To bomo popravili s tem, da ga bomo posprejali z posebnim sprejem za zelenje. Najprej sem na podlago pritrdila gobo, ki je seveda v svoji plastični mreži že namočena. Poleg sem dodala še za nekoliko bolj nenavadno linijo odtrte vejo. To je vedno malo bolj dobrodošlo, kajti vsaka veja je unikat in torej tudi vaš aranžma bo enkraten, neponovljiv. Vedno moramo gledati tudi na to, da nimamo samo aranžmaje, ki jih postavimo na sredo groba, mogoče rabimo tudi aranžma, ki je enostranski, tako da bomo sedaj naredili enostranski aranžma od vrha, pa sledili bomo liniji trte in seveda zaključili tako nekje spodaj. Kot vidite, tudi kombiniram to dvoje zelenje, je nekoliko v kontrastu, imamo grobo strukturo in fino strukturo, tako da tudi v samem aranžmaju poudarimo neko dinamiko. Ravno tako, kot smo prej povedali pri nageljnih, ravno tako tudi sedaj, moramo po strani spodrezati zelenje, kajti samo tako spodrezano zelenje se nam ne bo več vrtelo v gobi. Pazimo, da ne bomo z zelenjem prekrili te lepe veje. Očistimo, dokoder zabodemo vejico zelenja listov. In zelenje zabadamo v gobo po skupinah. Tako da smo sedaj naredili eno skupino pušpana, tukaj imamo skupino lovorikovca, ravno tako bomo še tukaj dodali nekaj lovorikovca. Zelenje vedno zabodemo v gobo nekoliko po strani, tako da pustimo med samim zelenjem, med vejami, še vedno dovolj prostora za cvetje. Zabodemo po strani, da pokrijemo z eno vejico čim več gobe in naša podlaga je pripravljena. Tokrat imamo drugačno barvno kombinacijo, v vijoličnem bo ta aranžma, tako da bo nekoliko drugačen. Včasih vidimo, da je cvetje tudi drugače obrnjeno, torej sledimo gibanju cvetja, tako da ta nagel ne bom postavila v pokončno linijo, ampak v to padajočo linijo. Ko je Sabina po aranžmaju razporedila nageljne, je ustavila še vejce krizantem margaret. S temnejšimi kompaktnimi cvetovi je zapolnila notranje dele aranžmaja. Krizanteme in nageljni spadajo med cvetlice, ki dobro prenesejo nizke temperature. Na prostem naj bi tudi v teh hladnih dneh zdržali vsaj teden.